Tudi policijski minister bo imel in točno ve, za koga si je zrihtal in kakšna plača njega čaka po koncu mandata. Tudi on je med tistimi, ki bo najbolj razbremenjen. Bizarno posluša človeka, ki je v zadnjih letih zaslužil po 250 tisoč evrov bruto. Kakšna plača vas čaka, gospod Hojs? Približno polovica taka, kot jo ima trenutno gospod Golob. Številko. Torej, približno 4 tisoč evrov bruto. Neto vas čaka. Bruto. Bomo preverili.